akcijo. Pa še vedno v napadu Salzburžani, Tomas Koh, Rebek, Jeremy Rebek, v zadnjih dveh sezonah kapetan KC 1-0. Martin Ulmer je zadel. Salzburžani večkrat do zmede pri večjih menjavah, ko igralci takole na hitro odhajajo na ledeno plavsko linijo. No, igralci, vsak igralc ve, kjer je igralca mora zamenjati, razen v primeru, če trener pove naprej, kjer igralc gre v igro in potem bo ta igralc paziti, da zamenja pravega igralca. Ja, Žiga Pance se je usedel na kazensko klop, igra 5-3, imenitna priložnost za Salzburg. Trojica olimpijnih penalti killersov, kako nevarno je bilo to in zadetek. Tavžel. Tavžel in Pavlin Branica pri Olimpiji. Poglejte, kako tam Marko Peval ovira organizacijo napada in sedaj se je Peval prišel do ploščka in kakšen zadetek. Kakšen zadetek za 3-0 v 12. minuti. Napaka hokejistov Olimpije. Ja, Peval Štefan je tam oviral organizacijo napada, izplačalo se mu je, potem pa tole, tole Štefan, tole pa je mojstrovina. Ali bi rekli, da je bolj sreča? To je velikanska mojstrovina. In potem, ko vidijo, da nimajo možnosti, da dobijo ploščico v napad, da se hitro omakne nazaj in čakajo priložnost za kontranapad. Ja, in pogledajte, Salzburžani so znova pri ploščici v napadalni tretjini. Olimpija sploh ne pride iz svojega dela igrišča, no sedaj pa tretjini. To že skozi omenjam, Olimpija je premali ga agresivno, predvsem v svoji tretjini, obrambni tretjini, kateri bi mogla bolj velik pritisk delati na igralce, katerim je ploščico. Tako pa dobijo igralci Salzburga zmeri pozicijo za strel. Tudi v tem momentu so imeli igralca več, ker je bil sodnik dvignil roko, da je pričel. Petri Leinen mimo Pevala, tam še vedno Petri Leinen. Dieter Kalt. Sedaj napad dveh igralcev Salzburga proti dvem hokejistom Olimpije. Martin Ulmer proti Pevalu. Številu zmag in sicer jih izbral 30, Divis pa največ 33. Zmag Salzburga, ko je v vratih stavil Reinhard Divis. Ej. No, kaj pa je bilo sedaj? Še to. Nesrečen trenutek in Ryan McDonagh je dosegel svoj prvi zadetek v dresu Salzburga. Ja, res. Polna mreža za hrbtom Majka Morrisona danes. Poglejmo, Jeremy Rebek je takole podal. Ja, mislim, da je bil Greg Kužnik tisti.